Na desni strani slike vidimo roko, ki ima označene prste s številkami. Te številke nam povejo, katero polje na vratu kitare moramo pritisniti s katerim prstom. Se pravi, nezinec damo na tretje polje na prvi struni, prstanec na tretje polje na drugi struni, kazalec na peto struno drugo polje in sredinec na tretje polje šesta struna.